Danes družino Leber in vse, ki ste prišli iz vseh različnih koncev Slovenije. Sedaj pa vabim Bajdiga Franca in Polono Belavič, vnukinjo Belavič Antonič, vnukinjo pokojnega Toneta, da otvorita turnir za zeleno mizo. Prosim. Del minevanja. Za sabo puščamo vidne in nevidne utrinke, ki nas oblikujejo in dajo smisel življenja. Drug drugemu se vtisnemo v srce in tam ostajamo eni za kratek čas, drugi za vedno. Tone, Tonček, Toni je bil del nas. Svojo karizmo je napolnjeval prostor in ljudi, svojo vnemo je strmel k novim ciljem in podvigom, se ob tem veselil, ali jezil, veliko krat pa dosegel, kar je želel. Podpisal se je pod veliko stvari. Kot ustanovitelj namiznoteniškega kluba Spin, kot pobudnik njihovega memoriala, ki vrsto let polni športno dvorano. Veselil se je z mladimi, ki jih je upeljal v svet namiznega tenisa. Prav tako je ponosno gledal na vse dosežke svoje mednarodne, občinske in državne. Vedno in posod je dal prednost v športni predanosti in druženju sotekmovalci in verjamem, da je s tem ustvarjenih našteto tudi vaših spominov. Danes naj bo dan, ki si ga je vredno zapomniti. Ob tem pa vsem skupaj veliko športne sreče.